Pozdravljeni, zopet smo z vami. Poletje je konec in če pogledate skozi okno, je zunaj že skoraj jesen. Mi smo bili poleti zelo aktivni in smo za vas pripravili kar nekaj videov z različnih delavnic. Najprej smo bili na Ptuju, kjer je bila delavnica Film od blizu. I arrived here on a Sunday outside of the train station, and it was really bright, really sunny, and it looked like the westerns because I could see the the wind going like this, and nobody. It was a Sunday in Ptuj, you know what it is, and so nobody was there, and then I got really scared. I decided to come here in Ptuj because I wanted to leave Paris and I was looking for a project. And in Ptuj they've been nice enough, Ptuj, to tell me that I can come here and do whatever I want. I was married here in 2004, but I moved here I think beginning of 2006. I work in Gymnasia Ptuj as a volunteer, and I work there as a native speaker. I came here kind of naive. I didn't really know anything about Slovenia. I like a lot that it's very beautiful, it's very cozy. I like that everything is so near. So I really enjoy it. I mean, it's a real pleasure if you go to the center, you drink coffee and stuff like this. To be surrounded by old, very old buildings is really nice. No, Pyramida is good. I like to go to the cinema here, it's very cozy, or I like to go to Ranca at the Ptujski jezero. I hope I pronounced it rightly. And I also like the hills here, Mestni Vrh. The social life is awesome in Ptuj if you're willing to go and sit in a bar and drink beer. People in Ptuj are more počasi. They're more relaxed in the way they approach life, but I think it goes with being in the countryside too, it makes sense. I think people are far more brutal to each other. But in a positive way. I mean, that's just the modus operandi, you know. I think the way that people operate. They're warm, but they're kind of close to. I don't mean brutal in a negative sense. I mean it's just right in your face, straight to you. I prefer if it takes a long time and then becomes real friendship relationship. Then people, you know, they talk to each other all the time, and then finally they just, you know, the next day they forget. I think that was a bit complicated with to getting involved in some networks here, because my experience, or people told me that it's like you have your friends from school, you have your groups where you're involved, and they stay until, I don't know, until ever. My closest friends are actually also Canadians that live here, but I do have, most of my friends are from around here, let's say, the people that I communicate with day to day. But I really don't want to stay all the time only with the foreigners here, so that's also was one reason why I really like to learn Slovene. It's a very difficult language, you know. I can speak French and Dutch quite well. But yeah, it's crazy complicated. Govorim malo slovensko. 1,000 furry ones, tisoč, cosmeti. Delam se francoza. I like, for example, knjižnica, because knjižnica is so, yeah. Negative things, you know, I have a child, she's 3.5, and we really struggle to find things to do as a family. And I would say that that's the biggest issue. So we do a lot of nature walks and whatnot, which is also a good thing, I guess. The fact that you never enter a Slovene home. I studied here 1 year and I've been invited to maybe 2 places, maybe. I don't even think 2. I feel home is like sanctuary, no? For people. You don't step into somebody's home. If I were to leave Ptuj, it would be to go to some place just like it. It's in my blood. So there is really this magical počasi bubble
in Ptuj that you don't know why, but you really enjoy it. I got this Ptuj feeling where, you know, the belly goes like this and finally you breathe and you walk slowly and everything is more slowly, and I really enjoy it. Well, I think Ptuj chose me. Yeah, that's it. Osamljenost je bila moj največji nadih, zdaj pa samo še prekletstvo. Vem, kaj govorite. Razumem vas. Ampak ni bilo zmer tak, saj dokler je bila še živa. Pa velikokrat razmišljate o njej. Zadnje cajte zmer Maja. Ja, čas celi vse rane. Maja. Pravite torej, da imate ustvarjalno blokado. Ja. In kako se ob tem počutite? Mrtvo, kot da bi pisatelj v meni umrl. Kdaj pa se vam je to začelo dogajati? Pred kakšni 8 meseci. Kakšen mesec pred Natalijino nesrečo. Potem pa so se stvari sam še poslabšale. Pol so prišli še glavoboli in... Pa ste obiskali osebnega zdravnika? Sem ni najdel ničesar. Baje so težave psihološke, pa mi je dal vašo vizitko. Baje ste že pomagali podobnim ljudem. To je res, vendar nisem še imel primera, ki bi bil podoben vašemu. In to vas bega? Ne, v bistvu ste prav zanimivi. Me veseli, da moje težave srečujejo nekoga. No, ne razumite me napak, ampak uživam v svojem delu, prav tako kot vi uživate v pisanju. To pa ne pomeni, da se rad naslanjam ob trpljenju drugih. Pač všeč mi je občutek, ko lahko pomagam drugim. Psihiater iz pravljice pa. Rekli ste, da vas je osamljenost navdihovala, zdaj vas pa ovira? Ko je bila še živa, sem se redko kdaj počutil osamljenega. In še vedno sem lahko kaj napisal. Takrat niste napisali ničesar več? Kak stavek, 2 ali 3, ampak to ni bilo to, kar bi jaz čutil. Kako to mislite? Besede na ekranu izgledajo, kot da niso plod moje domišljije. Kot da bi jih ne vedel krav, pa pol se zavedel kraje, ampak nikoli nisem najdel pravega avtorja. Poskušate zapisati kdaj kaj o njej? Sem poskušal, ampak fizično ne zmorem. Ko poskušam pisati, so glavoboli najhujši. Kot da bi jo s tem varal. Saj bi si zaslužila. Zakaj? Saj je ona varal mene. Ja, kako pa to veste? Videl sem njenih očeh. Ja, pa ste lahko prepričani? Prijatelj je z nekim univerzitetnim profesorjem videl skupaj na pijači. Takrat, ko bi ona mogla biti dežurna. In ko sem poklical v službo, ona ni bila dežurna. Mislim, da bova morala nadaljevati naslednjič. Ni več časa. Prav. Pa nasvidenje. Zdravo, Andreja. Vse veš, kak je vse skup, ne mi zameriti. Bolj slabo, ampak bo. Ti nekaj te moram vprašati. Vem, da ste si vi vse povedala in rad bi, da mi iskreno poveš. Zanima me, s kom me je varalo. Skrb, ne krivim ti za nič, sam rad bi vedel. Ej, lažeš. Čakaj.
Zakaj mi niste povedali, da ste ga vi ocenjevali? Koga? Vlakovodjo. Kakšno vlogo bi pa to imelo? Nikakršne, ampak lahko bi mi povedali. Veste, da ne morem govoriti o takih stvareh. Pa ja, Pridite v sredo, pa se bomo pogovorila. adijo. Nasvidenje. Mislim, da pretiravate. Dvomim. Pa zakaj je to sploh tako pomembno? Gre za princip. Mislim, da ste vedeli, kaj se je zgodilo tisti večer. Pa ne smem povedati, kaj sem se pogovarjal z vlakovodjo. Tudi tukaj se gre za princip. Ne Morda- jemljite tega tako. Morda pa res. Se strinjam. Torej, ste poskusili napisati kaj novega? Nisem. Ja, pa bi morali. Tako ali tako ne mogo nič napisati. No, v bistvu vas razumem. Toda, kako boste vedeli, kdaj se bo vaša ustvarjalnost vrnila, če ne boste poskusili? Ko se bo vrnila, bom vedel. Kako boste vedeli? Ne skrbi, vedel bom. Bi pa rad probal nekaj drugega. Kaj pa? To. Potem smo šli na delavnice v Velenje. You seriously think you can handle us? That's what I'm talking about. Grafiti za mene umetnost prvo, drugo način izražanja neki, da fukneš na steno, a ne. Jaz se počutim super, ko delam grafite, pa delam jih že eno, ne vem, 10 let tu nekje. Večinoma nočne, ja. Po 12 uri, ko folk že spi. Pa kjer najdem bolj kot ne fraj steno, pa kjer me dobe ne bo čul zvečer spreja, pa to. Pa tek, da je bolj skrita stena. Če delam ilegalno, če pa je legalno, pol pa kjerkoli. Vidiš tam ono steno, ona bi že bila fajna. Ko je taka velika. Meni je lepše, da je stena porisana, ko pa tekla, da je čista. Samo da je nekaj lepo na njej. Da ni kar neki našarano, pa da piše kar neki. Narisati tole je ful lahko, na steno je malo težje. Barva. Kaj ga pobarvaš na koncu v bistvu. Ti lahko črte narediš, mislim, linije pa to, da zgleda, samo ko ga pobarvaš, prije čist drugače. To je za mene pol pomembno, ko pa sam grafit, barvanje. Samo moraš vedeti, kakve barve boš dal gor. Drugače je jebeno. Tule nisem vedel, kakve barve bom dal gor in ni prišlo prav. Ni prišlo, kak je treba. Drugače pa moraš biti pripravljen. Tole je wild style, se reče, bolj ko ne. Tega sem res delal 6 ur. Že tule, na steno bi bilo tudi zjerno 12 ur. Spreje nabavljam sam, vse živo sam. Dobene podpore ni za teto umetnost ali pa neki. Da bi bila res podpora ali pa neki, da bi ti dal, da rišeš ali pa neki. Slabo. Kaj je pomembno? Nič. Da je ispraven, pa da dela, pa da je poln. Samo so dragi tule spreji, 6 evrov. Po netu so bolj poceni, 3,5 evra dobiš. Debele imaš za posebne efekte, za dastanje, za outlines, take bolj. Jih kupuješ stalno, ali pa tako jaz, ko nimam, pa jih perjem v razredžile, bolj ko ne. Samo, če ti je to fajn delati, pa ti ni žal dati denar za to. Eni dajo za alkohol, eni dajo za drogo, eni damo za sprej. Jebi ga. Jaz tražiš dan za sprej. Starejši se itak vedno pritožujejo. Za njim je to, ne vem, grdo ime ali pa nekaj pač. Meni je lepše, da je stena porisana, ko pa tekla, da je čista.
silent dog, he won't bite that dog. Gonna rip your flesh apart, so don't tease the dog, just give him a bone. His home is the street, so leave him alone. He don't want to play, fuck your game, he's an outsider. Večinoma gor na fejsu, a ne. Si kažemo, kdo kaj naredi, pa take fore, drugo pa ni kaj. Da bi se dobili, ker je to, veš kaj mislim. V Velenju jih je malo, da bi delali kakšne fajne grafite. Uživam v tem, ko naredim grafit, pa ko je fajn končan, in da je dober. V tem uživam, da ga gledam pol. In da folk reče, fajn si naredil dober grafit. Gledam po svetu, imajo prav šole za to, umetnost pa to. Ki imamo tukaj, nič kaj takega. Bi bilo prav za to. Bi pa bilo fajn, da je kaj. Ajde sad se smij, kaži da sam fake, sad čekaj, I will break all that fucking crap you make. Was the realest in this club? No, not me. I'm beyond that, but they believe me, cause this is my life, fool, and I don't give it to you or anybody else. It just came Candy never shaved her legs. Kunigunda je pa to zadeva stare stvari, starih časov nekdaj, pa še danes obratuje. Tudi sta črta tam v čelu. Kunigunda je bila grajska princesa, bila je zelo lepa gospa. S črnimi lasi, dolgimi. Ni bilo neki Kunigunda čarovnica. Nos je imela dvakrat zlomljen, samo so jo poravnali drugič ga. Obrke je imela, sam si jih je gledal. Bali so se pa zato, ker so vedeli, da se ukvarja z magijo. Kunigunda je v bistvu čarovnica, ki se je utopila. Pa je zdaj straši gor po gradu. Naj bi bila pač to neka pripovedka, izmišljena, ki se je pa pol zelo potenciralo z vsem tem ustvarjanjem pač nekega identitete Velenja se je zelo potenciralo to pripovedko, pač imamo ta multimedijski center Kunigunda. Pa radio Kunigunda. Kunigunda? Ja, služba. Vsako leto tam nek avgusta. Konc avgusta. Ko so koncerti, to je pač žura, druženje na polno. Zelo zabavno, zelo raznoliko, zelo zanimivo. Veliko dogajanja. Vsega, in plesa, in gledališča, in pa hrana. Pravzaprav živi mesto Velenje konc poletja. No? Bila tudi prepoznavna v teh ostalih državah, sosednjih ali pa tudi sosednjih mestih. Bila tudi več, ker je dosti ugledan festival, pa dosti dober. Letos smo se prvič odločili, da bomo pustili to Kunigundo, da ne bomo dejansko si v eni fazi rekli, da je Kunigunda bila ali čarovnica, ali spletična, grofična, gospodična, ali celo leteča riba, ampak da bomo dejansko pustili to misterijo odprto. Letošnji festival bo že 15. zapovrstjo, vsako leto se je zgodil, bili so vzponi in padci, letos si upamo zagotovosti utrditi, da smo na vrhuncu. Kar se tiče samega obiska, smo zagotovo zelo ponosni, saj se nam iz leta v leto povečuje število obiskovalcev, ki prihajajo na naš festival. Glavno besedo pri programu imajo pa v bistvu vsi mladi v Velenju, ki si želijo sodelovati pri Kunigundi, sodeluje preko 80 na takšen ali drugačen način in je v bistvu ta festival tudi nek odraz velenjske mladine. Vsi ljudje, ki prihajajo na festival, nam to priznavajo in tudi po številu obiska je lahko videti to, da je dejansko festival dober, močen, ne vsakdanji in da bomo s tem tudi nadaljevali.
Velenje je absolutno novo mesto, je zgrajeno skoraj, bi lahko rekel, na račun premogovnika. Ne na račun, ampak za razvojem premogovnika se tudi Velenje razvija. Vide se je postopoma razvijal, recimo, če se spomnite, tam, ko so Petorčki, je bil tisti del, ki je bil leta 50 zgrajen in tako dalje, potem se je pa drastično gradilo. To je bila ena taka doba tistega sistema, ki je bil Titov tudi v Velenju. Vem pa, recimo, kako je, ko zmanjka kisika, ko sem bil recimo enemu takemu neprezračenemu rovu in šel sem eno napako reševati, to se pravi defekt, a ne? In sem prišel noter, sem mogel na hitro, ampak si začutil, da zmanjkuje kisika vsega, hiter na svež luft. Od kraja, ko si prišel ven in ta svetloba in tako bi nekaj, kot bi se na novo rodil, a ne. Prideš ven in svetloba te zajame in se prilagajaš. Z leti se pa to navadiš. Čik, si enostavno si ga odprl, a ne, če si malo z šnopsom zalil, z rumom, nučka ono teto in potem si to enostavno in potem si tole enostavno čikal, ne, dal si ga uste. V jami je pozdrav srečno, pek si kamarad, ko delaš, a imaš kaj čika? Dej mal čika, no, dej mal, pa da ga mal založim. Tek je bilo, ne. Zato, ker nikoli ne veš, kje boš kdaj kamarata nucal, ko se ti nekaj naredi, te bo ta bližnji priskočil na pomoč. Povem to, da sem imel to srečo, da sem imel skozi fajn partijo, to se pravi fajn kamarate, kolege, ko smo delali, to se pravi, da smo držali skupaj, nismo se kregali. In to sem imel skozi tako srečo, teda to je pa fajn. Če pride direktor srečno, sej recimo, če si prišel kak šef po jami, se ga nisi prepoznal, recimo, ali ne, se ga nisi prepoznal, ko boš srečno. To je to. Srečno, evo, na zdravje. Po štajerskem koncu smo skočili še na Kras v Divačo, kjer so mladi ustvarili v Muzeju slovenskih filmskih igralcev. Dobrodošli v popoldanskem delu oddaje TV Divača. Dragi gledalci, danes imamo za vas pripravljeno prav posebno oddajo. Namenili smo jo poročanju o street artu.
Najprej boste spoznali izvrstnega 12-letnega uličnega umetnika, ki nas je bil pripravljen seznaniti z vsemi podrobnostmi in posebnostmi grafitiranja. Pa poglejmo. Živijo, moje ime je Luka Vujić, kličejo me Vujko in sem neke vrste ulični umetnik. In imam tudi svojo grafiti ekipo, SFC, Still Free Crew, kar pomeni ekipa še kar na svobodi. Street artom se ukvarjam že 2 leti. No, tele so moje začetniške risbe. Kakor vidite, je vse v vezi z mojo ekipo. In to je, v resnici je to sprej in z okostnjakovo glavo. Tole je moj najpogostejši podpis. In tole so balončrke, se jim reče, tako nekako. Spet s takim čudnim črkam napisan Blockheads. Potem imam to sliko od ene grafiti legende Cope, ki je eden izmed najboljših street artistov. No, navdušili so me ulični umetniki, katere sem gledal na ulici ponavadi. In zdelo se mi je lepo, da ti na primer nekaj narišeš ali tako rečem nasprejaš na zid in potem vsakič, ko gre nekdo, mu je všeč tvoja umetnina. In zato sem tudi jaz hotel postati tako imenovani ulični umetnik. No, to je bil Luka Vujić, Vujko iz Kranja, ki je pa seveda v grafitiranju že stari maček, oziroma po njegovem stari pes. Kaj pa o grafitih menijo drugi? Ja, zame so grafiti pač nekaj lepega in jaz tudi spoštujem tiste, ki to delajo. Ne? In neko vrsta izražanje, pač kaj misliš o družbi in tem. Kje so grafiti? Grafiti so neke stenske poslikave z barvami določenimi. Akril barve, akvarel barve. Tu so zame, ne vem, če je poslikano, popisano po stenah. To je tu. Kaj pa vem, kolikor za kakšnega za umetnost, za kakšnega, ne vem, kriminal. Ne, kriminal ni kriminal, se hecam. Kaj menite? Odvisno, kje so in kakšni simboli, znaki so, kaj se mene namotili. Ja, meni so všeč in ja, meni so res lepi. Po mojem so posrečeni. To je prava mest, to je prava lokacija. Po mojem, ja, vse jih vidiš na vlakah, jih dobiš, Slovenske železnice imajo grafite, podvozek so grafiti, no vem. Mene osebno ne mote, ja. Ja, na vlakih jih je zelo veliko in tudi na kakšnem zidu so vidni. Se ne spomnim, da sem kaj opazil, videl, ker nisem lih z Divača, ampak delam tukaj, no, pa sem pogosto tukaj. Lih grafitov kakšnih nisem videl, kakšne malenkosti mogoče, no, nič posebne. V Divačih lih ne vidim, ker nisem z Divače, sem s Postojnem, a jih vidim, ja. Ja, ukrepov, kaj sem ko bi ukrepov? Fajn lih ni, ne. Nobenemu, da jih slikajo po hiših in, ne vem, po kakšnih takih stavbah. Šolah, zdravstvenih, kaj ste, ustanovah. Ja, najverjetneje bi poklicala policijo. Če bili lepi, bi rekel, da nadaljujem. Ne se hecam. Ne mi bilo lih prav, no. Risanje grafitov, če umetnost, po moje je, če so taki lepi grafiti, če ni pa čačkan. Ja, meni so všeč in ja, jaz to obravnavam kakor umetnost. Pa zame, ne bi rekel, da je kakor za kakšnega, no. Je pa lepo, je pa fajn zadeva, zna biti zanimljiva. Ja, po mojem je, eno vrsto umetnost sigurno. Žilca moraš imeti neko slikarsko, ne vem kakšno. Ja, ki sem bil mlajši, mislim, ni bila neka grozna poslikava, bolj neke črte, neke zvezde, neke kratice, v tem smisli. Kakšen srčki bo še zraven. Govorjenje. Kaj pa risanje? Nič, vrnimo se k Vujku.
Tartu. Se vidimo naslednjič ob isti uri, isti minuti in isti sekundi. Živite v cvetju, čau! Ja, kaj je s tabo, no? Sošolke v šoli me zajebavajo. Prav sitne so že. Moj reši ta problem. Ja, kako? Ja, v bih se doma orožje. Ja. Ma zafrkavam te, gremo, kosilo je že. Ok, sam še obrisat se bom šla. Tvoj oče se spet odpravlja v vojsko. Ja, dej, moja družina je zmešana. Veš, kaj mi je zadnjič svetoval brat? Naj tiste sošolke, ki mi gre na živce, naj jih kar ubijem. Ja, se to je brez veze. Zabito, mislim prav. Oh, shit! Ja, oni ogromni štikle, pridejo na bolj star. Ja, si predstavljaš. Spet se mi dalo ponesti noter. Kar tleve me drži. Ja, tako kar vrže, kamor pride. To je Miha, oh my god. Kaj nista vidva? Ja, včeraj sem šla z njim domov, on tle bliz živi. Čakaj man, ti si šla včeraj z njim domov in zdaj on mrtev? Ja, pa to, oh my god, lej. Oh my god, ti. Čau, Deja. Ajde, jaz grem, čau. Ja, res. Ker so bila skupaj z unijem. Ja, ma koliko bil star? Okoli 40. 40? Jaz moram iti, čau. Dobrodošli v oddaji TV Divača. Danes na poročilih. Policija še vedno išče storilca dveh umorov. Prvi se je zgodil včeraj Saj tega na morilca cesti, nikoli ne bojo drugi našli. pa danes blizu cerkve. Tina, kosilo je. Šport. Ok, pridem. Slovenska reprezentanca je zmagala proti italijanski. Vreme. Oj. Kaj si danes doma? Ja, zdaj sem doma. Kaj bi prišla ti zdaj k meni? Ma ja, lahko pridem. Kdaj? Zdaj. Bi se dalo? Ok, se vidimo. Ti ali pa veš, kateri članek je dober? Ta se mi zdi. Ja, ali pa tega si dej. Ne vem. Ja, ali pa ta. Imaš pa še zadnji slikce, si ga lahko nalepi. Mislim, ta je tudi ful fajn. Ne vem, Ja, kateri tega si dej, ki imaš vse slikce. Ej, imam ful dober poster zate. Ti ga prinesem. Ok. Tina, kaj se greš?
imela kosilo. Ok, sam še obrisati se moram iti. Sem pozabila besedilo. Si tega morilca nikoli ne bojo najdli. Ja, sedi se ti. Kjemi? Je glih fight. Round 1. Ne. Ne morem. Taka Tuka je gledališče mladih v Ljubljani. Gledališče smo se začeli ukvarjati pred približno 20 leti v Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani, ko smo spoznali, da je gledališče zelo pozitivno vpliva na razvoj otrok in ker se je naša dejavnost začela zelo širiti, smo ustanovili društvo Taka Tuka, ki predvsem se ukvarja z povezovanjem gluhih in slišečih, predvsem teh dveh skupnosti. Želimo, da s pomočjo gledališča razvijajo različne načine komunikacije. Aber ce doma to vsa, aber poše gledališče kot je nabaval, kot je nekaj više podobno. Ok, zdaj gremo prvo igra. This year in May we will go to Croatia, Festival of the Same Opportunities, and it's every year in May we participate with one performance. So this one, the Asterix and Obelix, I saw once and I said, oh, this character is good for these children and then I said, would you like to do the Asterix? They were really excited about it, so we started to do Asterix and Obelix. Ustvariti neko predstavo pomaga razvijati pozitivne odnose med njimi, ravno tako se veliko skozi gledališče o tem pogovarjamo. Mi so zelo razigrani, si nagajajo in niso tako resni, da jih je zelo težko držati to koncentracijo, vendar skozi različne vaje, skozi to pridobijo toliko znanja in sposobnosti, da potem na odru vedno izpadejo zelo v redu in takrat pa zberejo vse svoje sile in moči in koncentracijo in res dajo vse od sebe, tako da predstave izgledajo, kot da otroci so resni in ustvarjalni ves čas tudi pri nastajanju predstave. Želim biti računalničar in končati to šolo do konca. Jaz bom postal gledališče ali pa moj ati, ki dela v službi. Tudi bo on mene učil, kaj dogaja. On nam se zdaj vpraša, ali grem v gledališče, ali bom se zdaj nad nami vprašal. Okay? Ja, rad bi delal fotografiranjem, da bi naredil čim več boljši, pa čim več lepši lik. Pa tudi, da bi v trebanjski godbi tudi veliko slik naredil tudi na internetno stran. Tudi bi naredil fakt, pravi fakulteto za
te medije, ne pravi naravno-tehniška fakulteta, oddelek za tehnitstvo, grafična medijska tehnika, tudi bi naredil. In pa tudi, da bi kliček veliko pil. For the theater. When we need something, then they do it. V našem zavodu se lahko gluhi izobražujejo na 5 programih. Eden je za mizarje, drugi program je kovinarji, tretji program je medijski tehnik, šivilje in pa grafični tehniki. Tako da imajo zelo malo možnosti za izbiro, kaj bi delali v prihodnosti. Ravno tako je zdaj ni ravno tak čas, da bi bilo veliko poklicov, tako da kar težko znajti zaposlitev, pravo zaposlitev za gluhe. Samo predvsem samo mimika, če mene vprašate, v mojem mnenju, samo mimika. Ker kretanje, noben slišeš ne ve, kaj pomeni, ne. Zato je, kot moje mnenje, meni bolj pomembna mimika, kot pa kakšen neko jezik, ker mimiko poveš vse. I think people will coming for my accordion if it's better and maybe this like it for Slovenian music, maybe. I finished accordion, but I can now afford Za konec še videa naših prostovoljk Korali in Daniele. Suspiro, semáforos, gaile, saudades, sonho, hirondelle, fósforos, carrossel, coada, balelas, chucha, catrabuchas, étincelle, planina, ritournelle, leta, tourterelle, udans, papillon, rasgales, pompom, rabarber, califourchon, alfazenda, cambalhota, marrema, geringonça, canha, chissa, yamba, trombete, chucha, catapulte, charana, chucha, estapafúrdio, somnambule, chucha, melindre, joelho, chucha, folie, chucha, sândalo, chuchet, chuchuchu, chuchet, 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 birulito, birrilha, birrilha,
Vigilia. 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 Toliko za danes, bodite v cvetju. Adijo!